smo danes že napovedovali, v moji družbi dve gosti, ki sta povsem različni, pa vendar ne, jo druži kar nekaj stvari. Obe dve sta zelo ambiciozni, močni ženski, tašni izjemno, izjemno karizmatični, uspešni in ženski z vizijo, bi lahko rekli. Pa vendar le, obe imata zanimivo življenjsko zgodbo. Enkrat nekega dne sta bili postavljeni pred zelo težko diagnozo. Diagnozo rak. Pa vendar le, nista se vdali, borili sta se in zaživeli. Na kakšen način? No, danes boste z nami delili to zgodbo. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Bila sem na en ajurvedski čajček, upam, da bo v redu. In upam, da kaj ne polijem, ker sicer nisem glih najbolj, kako se reče temu, spretna in nenerodna. Hvala lepa, da ste se odzvali. Jaz sem odzvali. Ti kar šalco prinesla, vidiš, to je naša šalca, lep je dan. Potem bom pa kar tukaj. Tako. Potem bom pa kar tukaj. Ja, hvala. Takole. Torej, kot smo rekli, gre za trenutek, ki ga verjetno ne boste pozabili nikoli v življenju, ko si postavljen po tašno dejstvo. In sploh si ne predstavljam pravzaprav, kaj se ti takrat dogaja v glavi. A sploh dojameš tisto, kar ti je bilo rečeno? Dojameš, mislim, saj jaz sem zelo nekako to dojela. Aha. Mislim, pri meni ni še toliko dolg tega nazaj, ne? Tako da se še vse zelo dobro uživo spomnim. In dejstvo je to, da jaz, ko sem prejela, meni so to preko telefona povedali, tako da jaz, ko sem prejela telefonski klic, že ko sem videla telefonsko številko, mi je bilo jasno, da tole ne more biti nič dobrega. Potem pa se ti zruši svet, ja, zagotovo te prvo, oziroma vsaj mene so prvo preplavile negativne misli, ne. Šele potem, ko pač malo zadihaš in to, začneš razmišljati pozitivno in tako. Tako da prvo pa normalno pomisleš na smrt, pomisleš na vse najhujiš, kar se pač dano. Tako da teh misli nočem več doživeti nikoli. Barbara, kako je bilo pa pri tebi? Si rabila več časa, da si to sploh dojela? Si padla v kakšno stanje, recimo depresije, ali si bila takoj? Akcija, gremo, to bomo zrihtali. Ja, tale tvoja napoved je bila kar lepa, ne? Tako samozavestne, ambiciozne ženske, ampak v tistem trenutku jaz daleč od tega, da bi bila vse to, kar si mogoče prej naštela. Jaz sem rabila točno en mesec dni, da sem prišla k sebi, da sem odjokala vse stanje, poskušala najti odgovor na tisto klasično vprašanje, zakaj ravno jaz, kot vegetarijanka, kot človek zdravega življenja, gibalka, nekadilka, v familiji nimamo nobenih prognoz in tako naprej. Tako da sem rabila en svoj čas. Tudi meni se je seveda življenje postavilo na glavo in tudi jaz sem imela samo to predispozicijo, koliko časa mi je pa pravzaprav še ostane. To zdaj z vidika nekako praznujem zdaj peti rojstni dan, od diagnoze dalje pri nas to zelo šteje, 5 let in en mesec. Čestitam, bravo. Tako, hvala. se mi zdi, da je mogoče se trudim in trudimo o tem raku govoriti, no, ker je vedno tista negativna res konotacija. Seveda je to strahotna bolezen, ne, ampak je tudi v nekem procentu tudi bolezen, ki se jo da pravočasno, če je pravočasno odkrita, seveda v zdravstvu. Malce sem gledala tudi statistike in moram reči, da sem bila zelo, zelo šokirana nad vsem tem statistikam, ki so pravzaprav grozljive. Recimo čisto tale, med nami živi že več kot 81.000 ljudi, ki so kadarkoli zboleli zaradi ene od teh rakavih bolezni. Kar precej jih je. Ampak dobro, torej, izvedeli ste to diagnozo, kako hitro ste začeli gledati k rešitvam in kje ste iskali rešitev? V neki splošni medicini ali ste pogledali morda tudi kakšno alternativo? Kako je bilo pri tebi, Rebek? No, jaz recimo sem se zelo hitro skup mogla sestaviti, ker pač imam, takrat je bila moja hčerka 2 leti pa pol stara in enostavno niti nisem hotela pomisliti na karkoli drugega. Tudi, ko sem šla potem isti dan staršem povedati, kako diagnozo sem dobila, sta bila zelo iz sebe in sem pač enostavno, in tudi moj mož, sem enostavno videla, da bom v celotni zgodbi jaz nekako mogla biti v tistem enem trenutku nekako najmočnejši člen, ali kako naj temu rečem. Sreča je sicer ta, da jaz v bistvu pravijo, da če že kjer ga raka, potem tega, ker sem ga jaz imela. Tako da jaz sem zagotovo veliko bolj skozi prišla kot Barbara, zaradi tega, ker nisem imela niti kemoterapije. Mene je čakala samo operacija, ampak je pa res ena stvar, da jaz
Zdaj po operaciji čutim morda celo večje posledice kot pa nekdo drug, ki je pa prebolel raka, pa imel vse te takšne in drugačne terapije za sabo, zaradi tega, ker imam non-stop neke hormonske spremembe v telesu. Ne. In tiste ženske, ki so bile recimo kdaj noseče ali pa so kdaj žible v menopauzi ali pa so v menopauzi, potem vejo, kaj jaz se skoraj da vsak dan doživljam. Ne. Toplo, hladno, čustve na takšne in drugačne. Te razumem, Rebeka, popolnoma te razumem. tako da pri meni se je res dejansko to vse zelo, zelo hitro odvilo. Pri meni je bilo tako, da v bistvu materinski dan bo tisti, katerega bom praznovala, zaradi tega, ker pa ne kot mati, ampak kot nekako ponovno rojstvo, ker sem ravno za materinski dan zvedla, da imam pač to diagnozo, nekako drugače sem si prognozirala ta materinski dan, da bo zgledal. In so me potem takoj, 6 dni zatem, se pravi 1. aprila, ali pa 5, ne vem koliko ima marec dni, so me takoj operirali. No? Tako da 1. aprila so mi že vso ščitnico pezgavke in to vam pobrali, tako da sem bila nekako 1. aprila že vsega hudega rešena. Rebeka, midve se ne poznava, pa vendar le bi ti želela izraziti, kaj čutim ob tebi. Ob tebi čutim to res močno žensko, da si ti steber v vsakem trenutku, recimo. In tudi ob tej, recimo, diagnozi, kot si povedala, si ti ostala močna in si ti pravzaprav sočustvovala za drugimi tvojimi ljubimi, ki so mogoče jokali zate. Pa si imela v tem času kakšen trenutek, ko si si dovolila tudi ti šibkost? Ne, si dovoliš šibkost? Ne, pa seveda. Mislim, jaz takoj, ko sem zvedla v tisti isti sekundi, sem klicala svojo prijateljico in sem tako jokala v telefon, da ona sploh ni vedela, kaj sem jaz hotla povedati. Da je v bistvu ona potem šla klicati mojega moža in da je mož preletel domov in tako. Jaz nisem mogla sploh nobenim povedati. Jaz sem sam pred sabo imela Šajano, kako ostane brez mame in mislim, jaz se zdaj se zmrazim. Mislim, zdaj mi gre na jok, ko o tem razmišljam, kaj sem takrat razmišljala. Jaz sem pač enostavno razmišljala, da bom sama pustila tega otroka in glede na to, da pravijo, da šele tam nekje po 4. letu se začnejo otroci zavedati, sem jaz prvo študirala, da ona sploh ne uvedla, kdo je bila njena mama. Ne, da pomneš, ba je tam nekje do 4. leta. Ne. Veš, vse take stvari so mi šle po glavi in seveda sem imela zelo veliko krat tudi trenutek slabosti, ker sem jokala tako, da sem se komaj sestavila. Ne. Ampak enostavno je bilo pa fajn, no, ker se je res vse tako hitro odvilo. Se pravi diagnoza in operacija in že sem se mogla nekako rehabilitirati. Ne? Tako da jaz sem res 6 dni sem v bistvu vedela, da ga imam in pol so ga že ven vzeli. Tako da je bilo res zelo hitro. Meni je pač potem ta prerezan vrat in to mi je pač ni bilo tako zelo enostavno, no, v enem trenutku, ker tudi se v samih prvih unih nekih dneh se niti sam ne moreš ostati, ti mora nekdo drug glavo prijeti, da se ostaneš, da ti tle kaj ne poči in tako. Ampak ja, smo čez vse to šli in potem moram reči, da sem po tistem nisem več toliko jokala. No. Mogoče kdaj, ko sem imela še kako fajn hormonsko spremembo, pa tako, ampak to sem pa potem vedela, da so hormoni. To pa ni bilo več. Ne. Kako je bilo pri tebi? Kje si iskala take in drugačne recimo rešitve? Jaz sem bolj tradicionalist in jaz sem verjela v našo medicino in sem se nekako odločila to, kar mi je pač doktor Brecelj svetoval, glede na tip raka. Moja rakovica, kot jaz pravim, ni bila nekaj nedolžna, ne bom zdaj gledalcem morila s kakšnimi izvidi in tako naprej, ampak ni bilo ravno neka obetavna napoved. Tako da je bilo pač mastektomija leve dojke, nekakšen potem ekspander in zdaj silikon, s katerim nisva ravno najboljša prijatelja. Aha, moram kar ne povedati. Še. Ne še, tudi ne vem, če bova kdaj. Dobila sem seveda tudi predpisano kemoterapijo, kar precej 16 kemoterapij se je skozi moje telo preteklo, plus biološka zdravila eno leto, tako da je bilo kar naporno leto in pol mojega zdravljenja. Ampak jaz sem nekako takrat sem zaupala medicini, sem pa potem že čutila, da nekako zdravniki bodo naredili zame maksimalno, kar znajo in da bo prišlo v nekega obdobja, ko bo morala padrnati zase poskrbeti. Že takoj na ob diagnozi sem nekako po tistem mesecu dni vedela, da moram absolutno spremeniti nekakšen način življenja, način prehrane, način razmišljanja, postavljati sebe na prvo mesto. Tako da jaz zdaj zelo velikrat prvo osebo jednine brez kompromisno uporabljam. In mi
je čisto vse en, kaj si ljudje mislijo. Postavljam sebe nekako na prvo mesto, nisem več toliko dosledna do sebe, do mojega dela. Vedno sem se nekako bičala, vedno bi šlo do 100% in še 105% narediti perfektno vdajo, narediti, skuhati perfektno kosilo, biti perfektna žena, biti perfektna mama. Zdaj to ne gre, ne? Ker kdo pa je v življenju perfekten. To vse pomaga. Ne? Jaz to zdaj to tako čutim in tudi tako družina. Jaz sem imela zelo veliko uporo v moji hčerki Terezi, no ona je potem tudi ta njen zdaj zdravi način prehrane uvedla v našo družino, ker jaz priznam, jaz sem izjemno slaba kuharca, hrana mi sploh ni bila pomembna, bolj so mi bili pomembno delo, uspeh pri delu, zdaj temu ni več tako. In potem je šlo kar eno z drugim, ne. Tako da, kakor se kruto sliš, ne, meni je ta rakovica dala mi je tinte piti, ampak jaz sem jo v nekem tam enem promilu tudi pravzaprav hvaležna, da je prišla v moje življenje, da krasno. Sem se malo k sebi spravila. To je pa res izjemno. Že si zaupala, da si se spraševala, pa zakaj ravno jaz? Sta našli mogoče tukaj kakšen razlog? Ogromno take in drugačne literature in predavateljev in takih in drugačnih raziskav obstaja, da je pravzaprav sam rak, da tukaj ni genetika, ampak da je tukaj tudi način razmišljanja. Tudi iz nevrološke klinike je bil v naši družbi dr. Pirtošek, ki je govoril o vseh teh stvarih. Sta našli mogoče razlog, je bil razlog ravno ta izjemno močan 26 ur na dan dolg delovnik, in premalo časa zase? Mislim, ja, jaz sem nekako našla razlog, zakaj se mi je to zgodilo. Uh-huh. In ta razlog skušam zdaj na vse načine odpraviti, da se to ne bi ponovilo. Problem je ta, da pač toliko in toliko let živiš v nekih okvirih, družba ti da nek vzorec in po tem vzorcu se ravnaš, po tem vzorcu si vzgajan. In jaz načeloma sem človek, ki si kljub temu, da me ljudje ne dojemajo na takšen način, ampak jaz si zelo stvari jemljem k srcu. Zdaj, če bi to se navezala na raka ščitnice, bi rekla, pa na ta del bi rekla, da zelo veliko stvari požiram. Ne? In tle je grlena čakra, je ravno tisto, kar pravijo, da je, če nekaj zadržuješ v sebi in to. In jaz sem sploh v tem show biznisu, ki si, se mi zdi, da moraš zelo velikrat kako grenko stvar tudi pogoltati, ne? In jaz mislim, da je bil to glavni razlog, no, da sem preveč požirala in premalo v bistvu imela sama sebe rada. Jaz sem si bila, ne vem kje, na katerem mestu, ampak zagotovo med prvimi, petimi, šestimi me ni bilo. Še vedno sem tako, da nisem na prvem mestu, ampak se pa zdaj zelo trudim in se učim, da bi probala prelesti tam nekam gor na prve tri stopničke. Tako bravo, da verjamem, da mi vrata. Nazdravimo na čaj, na to, da smo si vsi na prvem mestu. Ne? Evo, na zdravje, na zdravje. Čin. Takole, no, danes smo tukaj in zdaj. In se danes je tista, ki je nad vse pomembna. Kaj se dogaja v vajnih življenjih? Se mi zdi, da predvsem ti, Barbara, si kar prevzela eno poslanstvo, da širiš dobre informacije naprej, da ozaveščaš, osveščaš. Jaz pravzaprav tudi po letu in pol v vseh teh kemoterapijah sem bila takrat šele pripravljena o tem sploh spregovoriti. Ne. Sej mene so mediji kar bombardirali, pa kaj povej, pa kaj povej, ampak jaz v tistem trenutku razen žalosti nisem imela kaj povedati. Ko pa nekako sem začutila, da gre stvar neko časovno distanco, se malo odmika, rakovici sem jaz rekla tudi projekt v mojem življenju, da nekako uspešno sodelujem in realiziram ta projekt, sem se pridružila Združenju Evropa Dona, dekleta vse v glavnem, bolj ali manj bivše ozdravljenke ali bolnice, smo precej aktivne in tam nas je nekaj takšnih posameznih osebkov, ki potem vsak pravzaprav roza oktober obelodanimo, da je to roza mesec, tako, jaz sem danes tudi tukaj prinesla, no, roza šalčka, roza nakit, naše tudi sokolegice, sošolke, kot jim jaz pravim, Jane Koteske, ona je oblikovala in to so recimo artikli, ki jih nekako aha, z njimi nagovarjamo in opozarjamo in osveščamo o raku dojk. Potem imam tlele recimo poštne znamke, osebne super. Znamke, to smo letos nam je sponzorirala pošta, da bo tako še celo leto, vam bomo lepali in pisali lepa pisma.
Roza avtobusa nam je letos pridružil ljubljanskega potniškega prometa in je kup, bom rekla, takih aktivnosti, vključno z sočasnim plesom, ki smo ga izvedli v treh mestih. Lep je dan v Ljubljani, Slovenski Bistrici in v Novem mestu. Seveda, ne smemo pozabiti na parado plesa, ki že tako dolgo živi ja. na TV3 Medias. Ne? Tako. Tako da smo aktivne, ne samo v roza oktobru, mogoče kulminiramo, zdi se, da je vse roza, da smo povsod rozike, ampak mi tudi delujemo skozi celo leto, osveščamo, pomagamo in si pravimo, ne, če bomo rešili samo eno žensko, da bo pravočasno prišla na pregled, da bo, se to bo že to nekaj, ampak se splača, tako da. Rebeka, slišim, da vedno več žensk diši ali pa bo dišalo po tvojem parfumu. No, zdaj pa res že veliko diši. Evo, se sem tudi vama prinesla, sem pozabila tam zadaj, tako da boste dobila zdaj, ker se bojo kamere ugasnile. Jaz sem imela v tistem času, ki sem zvedla za diagnozo, zelo dolg časa, po operaciji normalno, nisem mogla nič peti, jaz sem šele prejšnji petek imela po 8 oziroma 9 mesecih svoj prvi nastop in sem doživela kot ponovno rojstvo. Zelo sem pogrešala odr, moram priznati. Takrat sem imela mogoče za tako hiperaktivnega človeka, kot sem bila jaz, ne, ker sem bila pa tudi vse posod, ta rozike, ne. sem se pol kar naenkrat bila prisiljena umiriti in sem imela preveč časa in potem so mi možgani začeli funkcionirati spet v poslovnem svetu in tako. Smo naredili parfum My Spirit by Rebeka. Evo, odlično so ženske res zadovoljne z njim, moram priznati. In sem zelo vesela, da mi je ta projekt uspel, no? Ker se mi zdi, da bo še zelo, zelo dolg časa živel. Tako da imamo že vnašamo novosti v ta asortima My Spirit. Tako da jaz verjamem, da bo še tiste, katere še ne dišijo, da bojo zelo kmalo tudi one zadišale. Super. Zaključna misel oziroma nekaj trenutko časa še imamo. Od vsake posebej misel, kaj bi sporočile pravzaprav vsem ženskam, ki tale trenutek gledajo? Drage moje dame, imejte se rade in vsako jutro si rečte, lep je dan. Lepo, lep je dan. Moj moto življenja je v bistvu že, ne vem, odkar sem pač mogla imeti nek moto, je carpe diem oziroma uži dan in definitivno, ko enkrat dobiš eno tako diagnozo in ko se soočiš z možnostjo o neki smrti, vidiš, da je čisto vsak dan, ki ni izkoriščen, ki je izgubljen, se ne bo nikoli več vrnil. Zato izkoristite dan in živite vsak dan, kot da je vaš zadnji. Wow, lepo. No, se smrti je pravzaprav lahko na vsakem trenutku. Kaj pa veš, kakšen čaj sem postregla? Hvala lepa, draga moja, ampak vidim, da ga tudi ti piješ. To je res. Bo imel mediji veliko zapisati. Aha, vidim, da se opazuje. V redu. Najlepša hvala tudi, zares hvala, da ste se odzvali, da ste pripravljeni govoriti o tem, širiti te informacije. Zares hvala v imenu tudi vseh gledalk. Vas, spoštovane gledalke in gledalci, pa če imate tudi sami kakšno podobno izkušnjo in jo želite deliti, lahko seveda napišete na info@klepetobkavi.si. Tudi, če želite deliti kakšno vprašanje ali če želite vprašanje zase, tako da je kar lepo pogumno, se mi pravimo, da v naši daji Klepet ob kavi smo tako in tako vsi domači. V nadrevanju pa, ja, nasmeh, juhu, kateri je tisti nasmeh, ki osrečuje pravzaprav čisto vsak. In vsi vemo, da tisti človek, ki se smeji, da se dobro počuti načeloma, ne, ali pa zelo, zelo dobro se dela. Kakorkoli pa že govorili bomo o zobeh in vseh novostih, ki torej veljajo v dentalni medicini. Ostanite v naši družbi in kot ste slišali, naj vam bo svet lep.